Takšnega klobučka, ki ga jaz imam, ni nikjer na svetu, ni ne tu, ne tam. Če se z njim pokrijem, se mi vse smeji, dobro me poglejta, smejta se še vi. Tako se je razlegal smeh na trgu majhnega starega mesta. Smeh je potihnil šele tedaj, ko je Jakec snel z glave staro obnošeno pokrivalo zelene barve z rdečim trakom in petelinim peresom. Meščani in meščanke, ki niso nikdar zamudili Jakčevega obiska, so se strinjali. Vsi bi se radi še smejali. Takšnega klobučka, ki ga jaz imam, ni nikjer na svetu, ni ne tu, ne tam. Če se z njim pokrijem, se mi se smeji, dobro me pogledaj. Kadar so meščani že oddaleč zaslišali orglice, na katere je Jakec igral vesele viže, so jo otroci ucvrli iz šole, ženske iz stanovanj, pek iz pekarne, brivec iz brivnice, čevljar iz čevljarnice, krojač iz krojačnice. Trije brkati stražniki, ki so čuvali meščane pred nepridipravi, pa kar iz stražarnice v mestnem stolpu. Dimnikar je nehal umetati in je kukal kar izza dimnika na strehi ter zvedavo zrl na dvorišče, kjer se je zbrala množica. Jakec, daj klobuk na glavo in nam zapoj, da se bomo smejali. In ker je Jakec prihajal vasi in trge in mesta zato, da bi razveseljeval ljudi in jih spravljal dobro voljo, se ni dal dvakrat prositi. Pokril se je s klobučkom in zapel. Takšnega klobučka, ki ga jaz imam, ni nikjer na svetu, ni ne tu, ne tam. Če se z njim pokrijem, se mi vse smeji, dobro me pogledajte, smejte se še vi. Spet je planilo v smeh staro in mlado. Ljudje so se zvijali od smeha, kajti Jakec ni samo pel. Ko je potisnil klobuček na svojo kuštravo glavo, se je njegov obraz spremenil v smešno spako. Strigal je z ušesi, nagajivo mežikal zdaj z enim, zdaj z drugim očesom. Frkal z nosom sem ter tja, pa gor in dol, stiskal ustnice v šobo ter jih raztegoval do ušes, grbančil čelo in špičil brado. Kaj takega kot Jakec ni znal nihče drug početi z obrazom. Pa tudi tako smešno peti ni znal nihče drug. In nobenemu šaljivcu, ki je kdaj pa kdaj prišel v njihovo mestece, se niso tako smejali kot Jakcu. Kdo pa je bil ta Jakec? Prav bi bilo, da bi ga klicali Jaka. Saj je bil možiček že star in vesil, toda za svoja leta neverjetno urn, živahen in hudomušen. Bil je bolj pritlikave rasti, zato se ga je verjetno prijelo ime Jakec. Njegov dom je bila prašna deželna cesta, kolovozi in vaške potke in poti. Spal je, kjer je pač naneslo. Jedel je tam, ker so bili dobri ljudje. Bil je srečen, da je imel vsaj klobuček. Ko je bil še otrok, ga je dobil v dar od neznanega popotnika. Na, vzemi.
To je čarobni klobuček. Kadar ga boš poveznil na glavo, boš lahko zapel, z obrazom pa boš počel take spake, da bo vse živo popokalo od smeha. Vzemi, na in poskusi. Takšnega klobučka, ki ga jaz imam, ni nikje na svetu, ni ne tu, ne tam. Če se z njim pokrijem, se mi vse smeji. Dobro me poglejte, smejte se še vi. Oj, da bi jih videli, kako na ves glas so se smejali vsi, ki so ga gledali in se niso mogli načuditi, kaj vse Jakec počne s svojim obrazom. Ko pa je Jakec klobuček snel, se mu je obraz spet zresnil, zato so vsi v en glas zaklicali. Jakec! Jakec! Daj vendar klobuček na glavo! Še bi se radi smejali! Vidiš, Jakec, da je res, kar sem ti rekel. Zdaj odhajam. Jakec, hodi po svetu in razveseljuj ljudi. Srečno, Jakec! Leta so minevala in Jakec se je držal na vodil neznanega popotnika. S svojim klobučkom, s šalami in pesmijo je razveseljeval ljudi. Potem pa se je zgodilo nekaj, česar Jakec ni pozabil do konca svojega življenja. Bila je pozna jesen, ko je Jakec vzel pot pod noge in korakal v sosednje mesto. Zgrinjali so se temni, grozeči oblaki in veter je neusmiljeno pihal, tako zelo je pihal, da je odpihnil Jakcu klobuček. Jakec se je pognal za klobučkom, toda za manj. Videl je le še črno, primikajočo se piko, ki jo je veter nosil zdaj sem, zdaj tja. Kmalu pa se mu je popolnoma zgubila izpred oči. Od vsega hudega je Jakcu zastal korak in oblile so ga solze. Moj klobuček, nikdar več ga ne bom videl. Jakec se je komaj privlekel v mesto k ljudem, ki jih je tolikokrat že spravil dobro voljo. Toda Jakca brez klobučka, lačnega in na smrt utrujenega, ni hotel nihče več poznati. Ko boš imel klobuček, pa spet pridi, ne prikaži se več takšen. Zima in Jakec je dočakal pomlad. Prepešačil je deželo po dolgem in počes in vsakogar, ki ga je srečal, je spraševal. Oprostite, prosim, ste kaj videli moj klobuček? Zelen, z rdečim trakom in pisanim petelinjim perjem. A? Ste ga mogoče kaj videli? Ljudje so mislili, da se je možičku zmešalo, pa so se mu smejali, brili norce iz njega in hiteli dalje po svojih opravkih. Nekega večera, ko so ga noge komajda še nosile, je legel pod kozolec. Polna luna je mežikala zvezdnatega neba.
ti, ki preplavaš vse nebo in vse vidiš, kar se dogaja tu na zemlji. Ti prav gotovo veš, kje je moj klobuček. O, vem, Jakec, 3 dni in 3 noči hoda od tod je Zlato polje. Prav blizu kamnitega mostička pred mestom je stara jabla. Med vejami že od jeseni sem tiči tvoj klobuček. Še do nedavna je bil poln snega, zdaj pa je v njem. Kaj je v njem? Oj, zaspal sem in se v sanjah pogovarjal z Luno. Luna, Luna, povej mi, prosim, kaj je zdaj v klobučku? Nič ne odgovori. Takoj grem tja in se prepričam, če je res, kar mi je Luna v sanjah povedala. Tri dni in 3 noči je hodil Jakec in v jutru 4. dne je prikoračil do kamnitega mostička. Zagledal je jablano in kosa, ki je letel okrog njih. To mi je Luna hotela povedati. Jakec se je od veselja smejal in veselo poplesoval pod drevesom, na katerem je med 2 zelenečima vejama zagledal svoj klobuček, v njem pa kosovko, ki je gnezdila. Zdaj pa počakam, da se mladički izvale, šele potem bom vzel svoj klobuček. Jakcu ni bilo treba dolgo čakati. Ko so odcvetili zadnji cvetovi, so bili ptički godni in so odleteli iz svojega nenavadnega gnezda, klobučka. Hop, hop, in že je bil Jakec na drevesu. Vzel je klobuček, ki je bil umazan, prašen in povaljan, toda še zmeraj je imel rdeči trak in pisano petelinje pero. Previdno ga je očistil, nato pa si ga je poveznil na glavo in zapel. Takšnega klobučka, ki ga jaz imam, ni nikjer na svetu, ni ne tu, ne tam. Če se z njim pokrijem, se mi vse smeji, dobro me poglejta, smejta se še vi. Jakec je spet hodil v vasi, trge in mesta. Pozabil je, kako so mu ljudje pred nosom zabirali vrata. Rad jih je razveseljeval svojo pesmico in šalami, ki jih je znal. Na svoj klobuček pa je tako zelo pazil, da mu ga veter ni nikoli več odpihnil z rok. Takšnega klobučka, ki ga jaz imam, ni nikjer na svetu, ni ne tu, ne tam. Če se z njim pokrijem, se mi vse smeji, dobro me poglej, to smej, to se še vi. Ha, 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 ha